Te dni se zopet izdeluje čokolada velikanka v Gorenki. Kako se pripravljate na festival čokolade v Radovljici? Prav posebno je to veselje tudi za Gorenko. Seveda, v bistvu sodelujemo s festivalom čokolade že 7. leto. Tradicionalno že izdelujemo pač toliko težko čokolado, kolikor ima let Gorenka. Se pravi, letos izdelujemo 96 kilsko čokolado s pač velikim deležem lešnikov, ki je pač tradicionalno fokusni artikel za Gorenko. Se pravi, lešnikovo čokolado promovira Gorenka tudi na tem festivalu. Poleg tega pa imate tudi čokolado s kolagenom, veliko je novosti, še prav posebej se pripravljate pa na koncert Enrique Iglesiasa. Ja, v bistvu Gorenka je že prejšnje leto lansirala wellness čokolade. To so čokolade z večjim deležem kakava, v katere vgrajujemo pač neka funkcionalna živila, ki so bolj priljubljena pri konzumentih, ki veliko dajo na zdravje. Se pravi, ta funkcionalna živila pač pripomorejo tako kot naprimer zeleni čaj k boljšemu počutju. Glede Enrikeja pa poleg tega, da v bistvu nekako sodelujemo z njim z neko nagradno igro in nam je dovolil prisotnost tudi z našim logotom pri njegovih dveh koncertih, ki bosta 12. in 13. v Ljubljani. Kaj posebnega še lahko pričakujemo od Gorenke v prihodnjih letih? V bistvu Gorenka se glede na konkurenco bolj razvija v segmentu temnih čokolad, ker je tu dobra, ker imamo lasten razvoj že skoraj 100 let in opažamo tudi na slovenskem trgu, da ta delež temnih čokolad narašča, za razliko od mlečnih z velikim deležem sladkorja, ki rahlo upada. Tako smo se fokusirali tudi v prihodnje na razvoj teh čokolad in pa razvoju našega brenda Mistika še naprej. Mogoče samo še povabilo na festival, kdaj se bo točno čokolada razlomila? Ja, čokolada velikanka 96 kilka Gorenka bo v bistvu v nedeljo ob 12, tako da vljudno vabljeni vsi obiskovalci festivala. Sigurno boste na vhodu videli to veliko čokolado, ki bo razstavljena že od 8 zjutraj v nedeljo.